Turistično društvo Suha krajina, s čim se predstavljate na letošnjem sejmu turizma Alpe Adria? Ja, predvsem predstavljamo na letošnjem sejmu turizem in prosti čas Alpe Adria. Predvsem predstavljamo našo naravno, kulturno in živo dediščino. Osrednji dogodek je vsekakor Trški dnevi. To je največja kulturna, turistična, zabavna, etnološka, zgodovinska prireditev na Dolenjskem, je tudi večjih na, v slovenskem prostoru. Tukaj se prepletata preteklost in sedanjost. Vsekakor smo pa izjemno ponosni na našo naravno dediščino, bom rekel, reke Krke, gozdov, ostalih spomenikov naravne dediščine, pa tudi na izjemno kulturno dediščino. Imamo v Suhi krajini več kot 52 spomenikov izjemne kulturne dediščine, pa tudi živa dediščina. To je pa vse od ročnih del, ki so danes tukaj, znanja v izdelovanju in pridelovanju čebeljih in drugih pridelkov, ročni del, kot so pletenje košar, pecenju peciva, pa tudi izdelovanju domačih salam, klobas in tega, kar nekako Slovenijo najbolj značuje, to je pa zdravo, aktivno in zdravo. Drugače pa nudimo zelo ugodne aranžmaje v penzionih, turističnih kmetijah in tudi gostiščih, pa tudi s poskušino, bom rekel, vin. Predvsem tle predstavljamo cviček in cvajgel, ki je posebnež v suhokrajinskem prostoru. Reka Krka je, hvala Bogu, še zdrava reka. Ima za dosti ribjega življa. Zanimivo je to, da se v reko Krko so vrnili bobri in vidre. In to pomeni, da čakamo še na to, da bojo prišli k nam tudi nazaj raki, ki so bili nekoč izjemna znamenitost in poslastica na Dunajskem dvoru.